Spoštovani udeleženci konference, žal mi je, da se vam ne morem pridružiti v čudoviti Alpski dolini pod Mont Blancom na tako pomembni konferenci. Zadržale so me priprave na Evropski praznik demokracije, volitve v Evropski parlament. Naj povem, da prav tematika pametnih vasi zelo odmeva v slovenskem prostoru v času pred volitvami. To pomeni, da ljudje vedno bolj prepoznavajo to pobudo kot nekaj, kar bo resnično prineslo spremembe na podeželje. Pametne vasi, o katerih se pogovarjate, so mi zelo pri srcu. Sam prihajam iz podeželja, sem kmet in zelo si želim, da bo evropsko podeželje ostalo poseljeno in razvito. Verjamem, da bomo preko pobude pametnih vasi z uporabo sodobnih tehnologij in konceptov omogočili nadomeščanje izganjajočih delovnih mest in jih nadomestili z novimi, ki bi ljudem na podeželju omogočili ustvarjanje prihodkov, primerljive tistim v mestih. Nove priložnosti za razvoj vidim v turizmu, kmetijstvu, mobilnosti, energetiki, socialni oskrbi, medicini, varovanju okolja in še marsikaj. Alpsko področje, osrednja tema vaše konference, zaznamujejo ljudje, ki so se skozi stoletja borili za obstanek v zelo težkih pogojih. Alpski ljudje smo delovni in podjetni, vendar ne vedno najbolj odprti za revolucionarne spremembe. Ampak vseeno ne dvomim, da alpska območja ne bi mogla sprejeti izzivov, ki jih prinaša digitalizacija. Zavedati se moramo, da bo evropsko podeželje lahko cvetelo le z roko v roki z digitalizacijo ter novimi tehnologijami in koncepti. Prakse, ki se bodo razvile v alpski regiji, bomo lahko izkoristili tudi drugje, za ohranitev drugih podeželskih območjih, ki so še bolj ogrožena. Pri tem bi še posebej izpostavil države vzhodne Evrope, kjer je podeželje na robu kolapsa. Mladi bežijo iz podeželskih območij v mesta, od tam pa naprej na zahod. Podpiram vaša prizadevanja za pakt za pametne vasi. Uspeh je zagotovljen. Pobuda pametnih vasi ima široko podporo v Evropi, tako v Evropskem parlamentu kot na komisiji. V Evropskem parlamentu sva s kolegom Tiborjem Šanjem iz Madžarske našla široko podporo za pobudo, pa medtem podpirajo tudi komisarji za kmetijstvo Phil Hogan, komisarka za promet Violeta Bulc in komisarka za digitalno družbo Marija Gabriel. Skupaj smo aprila lani na Bledu v Sloveniji podpisali tudi Bledsko deklaracijo za pametnejšo prihodnost podeželskih območij v EU, kjer je izražena podpora preciznemu kmetovanju, digitalnim platformom, delitveni ekonomiji, krožnemu in biogospodarstvu, obnovljivi energiji, socialnim inovacijam na podeželju in podobno. Poleg tega pa je na mojo pobudo Evropski parlament sprejel predlog za financiranje 13,5 milijard evrov za razvoj naravno, geografsko in demografsko hendikepiranih podeželskih območij. Od tega 2,4 milijarde evrov za razvoj projekta pametnih vasi. Ta denar je iz Evropskega regionalnega sklada. Ko govorimo o dobrih praksah, bi rad izpostavil tudi primere v Sloveniji. Naj vas zato povabim, da se udeležite Interreg Alpine Space projekta Univerze v Mariboru. Za vse člane alpske regije bomo predstavili primere dobrih praks v kmetijskem sektorju na testnem področju Pomurje v severovzhodnem delu Slovenije. Dogodek, ki ga podpira Digital Innovation Hub AgriFood, bo potekal 27. junija. Ne pozabimo, naša naloga je, da bo podeželje omogočalo privlačno in kakovostno življenje za mlade, družine in starejše. Da dostop do širokopasovnih povezav na podeželju ne bo pod vprašanjem, da bodo na voljo nova inovativna delovna mesta in poslovne priložnosti, da bo podeželje zeleno, čisto ter z lokalno pridelano hrano. Verjamem, da nam bo s pametnimi vasmi uspelo. Srečno!